Vrtec Ivančna Gorica praznuje 20 let. 50 let Šmreškega turističnega društva. Mednarodna liga v tajskem boksu v Črnomlju. Lepo pozdravljeni. Športna dvorana osnovne šole Stična je bila skoraj da premajhna za vse otroke in njihove starše, ki so skupaj nazdravili, zapeli in zaplesali ob jubileju Ivančkega javnega vrtca, ki letos praznuje 20 let delovanja. Dve desetletji hitro mineta, v tem času pa se je v vrtcu Ivančna Gorica marsikaj spremenilo. 97. leta, 1. januarja, je v vrtcu poslovalo 10 oddelkov na 4 lokacijah. Danes imamo vključenih 700 otrok v 38 oddelkih in to na 11 lokacijah po celi občini. Ivanški vrtec obenem nosi naziv Fit vrtec, ambasadorka tega programa pa je znana slovenska pevka Nuša Derenda. Kako fit so otroci, so pokazali tudi na prireditvi ob jubileju. V bistvu jim moramo pustiti, da gibajo, a ne? Ne pa, da jih zapiramo v zaprte prostore pa za računalnik. A ne? Tako da jaz gledam na to zelo spodbudno in to, kar dela Barbara, je res super delo. Vse, kar počnemo znotraj fita, delamo v smeri biti v dobri psihofizični kondiciji, kar pomeni, da skozi metode in pedagogiko poskušamo otroku mogoče zdrav in skladen celostni razvoj ter doseči skozi različna učna področja funkcionalno znanje. Župan Dušan Strnad je dejal, da že dolgo ni tako užival na kakšni prireditvi v domači občini. Da je veliko otrok v vrtcu, je dokazala tudi že današnjo prireditev. Zdaj je še vedno nekaj otrok ostane vsako leto pred vrati vrtca, predvsem tistih najmlajših, in ena naših prvih nalog je, da v bližnji prihodnosti zagotovimo prostor tudi za te. Naslednji občinski projekt, namenjen otrokom, je prizidek šoli v Višnji Gori, v katerem bosta tudi dva nova oddelka vrtca. Da imajo Šmreške toplice in bližnja okolica veliko naravnih, kulturnih in zgodovinskih posebnosti, je nekaj prizadevnih posameznikov dobro vedelo že pred 5 desetletji, ko so zaradi vse večjega števila domačih in tujih turistov ustanovili krajevno turistično društvo Otočec Šmreške toplice. Turistično društvo Šmreške toplice, ki bdi nad nekaterimi dobro obiskanimi prireditvami v občini, trenutno šteje približno 50 članov, pred leti pa jih je bilo skoraj 200. Vse od ustanovitve junija 1966 pomembno sodelujejo pri razvoju turizma v kraju. Nismo imeli kaj delati, kako bi ti rekli, nekaj pokazati, pa smo si pa to, tako smo bili še mlade. Pa se drugače bilo. Teren oziroma kraj, vsi kraji tle okrog so bili zelo zanemarjeni. Prvo, kar je društvo oziroma ko smo ustanovili, je bil ugotovitev, da moramo dobro nekaj narediti za zonanje izgled. Že po 2-3 letih se je v kraju poznal bistven napredek, dodaja Tomšič. Prve generacije so postavile dobre temelje društva, ki je kljub usponom in padcem vedno imelo poudarjeno združevalno vlogo. In bilo edino društvo v teh časih, ki je imelo člane iz obeh krajevnih skupnosti. In je bilo vedno povezovalno, vedno združevalno, tudi preditve in akcije so bile za vse ljudi. Številne aktivnosti na področju turizma društvo danes izvaja v tesnem sodelovanju s Šmreško občino. In v sled temu tudi letos v jeseni pripravljamo izobraževanje za lokalne turistične vodiče. Zelo pa si želimo, da bi na osnovni šoli Šmarjeta ponovno začel delovati turistični krožek. Kar želimo dobiti pod mladek, da niso samo starejši ljudje, ampak kar je za mladino, pride nova energija, svežina, ideje, ustvarjalnost, kreativnost in to potrebujemo. Slovesnost ob visokem jubileju, na kateri so ustanoviteljama in vsem zaslužnim članom podelili priznanja, so s prisrčnim kulturnim programom popestrili učenci tamkajšnje osnovne šole in ljudske pevke Šmarjetke. Ena od pogostejših genetskih nepravilnosti, ko se človek rodi s kromosomom več, je Downov sindrom. V Krškem z vsakoletnim koncertom, pisan kot metulj, ob svetovnem dnevu Downovega sindroma pokažejo, kako potrebno je razumevanje različnosti. Prireditev je spremljal tudi predsednik države Borut Pahor. Pred 20 leti ustanovljeno društvo Downov sindrom Slovenije nudi pomoč svojcem ljudi s to genetsko okvaro.
Danes smo razvili vrsto dejavnosti, ki odpirajo ljudem to, ta vprašanja, vprašanja življenja ljudi z Downovim sindromom. In pri tem je center v Krškem našega društva odigral pomembno vlogo. Glasbenik Toni Sotošek je osebam z Downovim sindromom posvetil skladbo z naslovom Pa kaj za to? In kot slavnostni govornik na prireditvi opozoril na potrebno uresničevanje njihovih pravic v družbi. Njegovemu mnenju je pritrdila tudi varuhinja človekovih pravic. Nekateri ljudje nosijo neizmerna bremena, pa jih kar nosijo, pa so tiho, pa zmorejo. Nekateri pa kar jamramo. In kot varuhinja si želim, da nekoč bi vse, kar je tako lepo zapisano v konvencijah, bilo tudi udejanjeno. V glasbeni šoli Krško kot edini v državi omogočajo učenje glasbil osebam z Downovim sindromom. Za srčnost se jim je zahvalil predsednik države. Nekaj sem prebral misel, da to niso ljudje, ki imajo posebne potrebe. Imajo enake potrebe kot mi, samo pomagati moramo na človeški način, da na drugačen način uveljavijo. Pahor je društvu Downov sindrom za vse, kar so v 20 letih za to področje prispevali po strokovni in človeški plati, poklonil slovensko zastavo. Materinstvo ni služba, materinstvo je poslanstvo, materinstvo je božji dar, je bilo ključno sporočilo ob materinskem dnevu na okrogli mizi v Novem mestu. O poslanstvu materinstva in vlogi ženske v družbi so v novomeškem kulturnem hramu svoje izkušnje delile Helena Molan, sestra Slavka Cekuta, Ljudmila Novak in Meta Halas. Kako pa ocenjujejo odziv družbe, da so med svojimi prioritetami na prvo mesto postavile materinstvo? Jaz moram reči, da slabih izkušenj s tem, da smo velika družina, nimam. Prej obratno. Prej so kakšni občudujoči pogledi, sploh ko so bili otroci majhni. Mama je zame nekaj najlepšega in to sem z veseljem. In se mi zdi, da zato tudi politiko drugače razumem, ker sem mama, ker tudi politiko jemljem z tiste človeške plati. Veliko krat naletimo na marsikatero oviro kot mamice, recimo, da če smo tako redno zaposlene v neki službi, da dobimo dopust oziroma bolniško za otroka. Posebno izkušnjo pa ima z duhovnim materinstvom sestra Slavka Cekuta. Kamorkoli pridem, ni potrebno, da uporabljam veliko besed. Že ta moja prisotnost govori, da je Bog danes še na poseben način prisoten v tem svetu. Ženske bi morale bolj pogosto na glas pregovoriti o svojih izkušnjah in pogledih na materinstvo, je izpostavila organizatorica dogodka. Jaz sem prepričana, če bi reševali probleme na način, kot ga rešujejo mame, kar smo nocoj tudi slišali, bi bil svet veliko lepši. In del te lepote so z glasbo pričarali učenci glasbene šole Marjana Kozine in dijaki konzervatorija za glasbo Jurija Sladkonje. Člani črnomalskega kluba Gladiator Gym so konec minulega tedna pod taktirko Slovenske zveze tajskega boksa pripravili drugi krog mednarodne lige Muay Thai, ki so se ga udeležili borci iz 6 držav. Bil je to velik športni dogodek, se je bilo v vseh kategorijah, od otroške do članske, prijavljeni skoraj 100 borcev. Enostavno nismo pričakovali tak odziv in da bomo danes v Črnomlju uspeli zbrati takšne borce, kot smo jih. V zadnjih 10-15 letih nismo imeli tako število, mislim, udeležencev, kot jih imamo sedaj, kajti tajski boks je postal olimpijski šport 6. decembra, mislim, leta 16, lansko leto. In tako so prvič v 20-letni zgodovini tajskega boksa v Sloveniji v Črnomlju borci stopili v ring kot tekmovalci priznane olimpijske discipline. Kar se je odrazilo tudi na večji udeležbi, pravi Vorkapič, ki meni, da je v slovenskem tajskem boksu v zadnjih letih viden velik entuzijazem, velik napredek, velika mislim odrekanja, vendar žal ni take podpore, niti lokalno, niti državno. Upamo, da se bo pa to sedaj mislim spremenilo, mislim glede na to, da smo mislim olimpijski šport. Tokratna tekma pa je bila dobra istočnica, da se vidi, kje so naši borci, koliko so sposobni narediti. Konkurenca je bila velika in občinstvo je videlo zanimive, atraktivne borbe, v katerih so se odlično odrezali tudi mladi črnomaljski borci. Tokrat so sicer tekmovali le 3. Najboljši klub je bil Jokao Zagreb, najboljši borec je bil Sašo Vorkapič, Škorpion Gym,
najboljša borka pa naša Nastasija. 15-letna Nastasija Koca, kadetinja, ki je prepričljivo premagala 10 let starejšo borko in dobila možnost udeležbe na svetovnem prvenstvu, ki bo 2. maja v Belorusiji, kjer bodo potekale zadnje kvalifikacije za svetovne igre. Poleg nje pa se bo iz črnomaljskega kluba Gladiator Gym svetovnega prvenstva udeležil tudi Sebastian Zupanc, ki je tokrat dobil kar 2 borbi. Sicer pa se za udeležbo na svetovnem prvenstvu poteguje več slovenskih borcev in bork, pravi Iztok Vorkapič, predsednik Slovenske tajske zveze, ki pričakuje, da se bosta novembra vsaj 2 udeležila tudi svetovnih iger na Češkem. Odlična črnomaljska borca sta verjetno še premlada za letošnje svetovne igre. Ali pa tudi ne, pravi njun trener Petrit Izair. V prvi domači tekmi Lige za prvaka so rokometaši Krke gostili ekipo favoriziranega Velenja. Domačini so začeli odlično in držali stik z Velenčani skoraj ves prvi polčas, v drugem pa so bili veliko boljši gosti. Končni izid je bil 35-23 za Štajerce, ki so v drugem delu igre dobro izkoristili svojo kakovost, domačinom pa je preprosto zmanjkalo moči. Je bil najprej čestito Gorenju za zmago, pač bili so boljši, skazali so, da so kvalitetno še moštvo od nas. V drugem polčasu smo zapravili nekaj čisto zicer in tako razlika narasla na ne v ligi 10 golov. Sigurno da je tudi razlika v kvaliteti, pa vratar Niko Ferlin je začel braniti vse, nismo mogli zabiti gol, tako da tu su naredili veliku razliku, prihajali su do lakih golov u napadu i to je to. Novomeščani so pogosto precej blizu, da prekrižajo načrte najboljšim, vendar jim vedno nekaj zmanjka. Ko se gleda samo s aspekta mene, kot trenerja, manjka nam več igralcev, da bi mogli več zarotirati, da držimo tempo. Videli ste, 20 minut, 25 minut smo držali, tempo je bilo v redu, ampak posle nimamo kvalitetnu menjavu. Oni imajo u rosteru 20 igralcev, enako vrednih, mi nimamo. Svojo prvo zmago v Ligi za prvaka bodo poskušali doseči v preostalih tekmah. Mi bomo iskali zmago v bistvu proti ekipom kot so Ribnica, Koper, Škofja Loka. Potem pa, če se ne vem, da presenetiti, mogoče slab dan Gorenja ali Celja, kakorkoli. Naslednja priložnost za zmago bo že v četrtek, ko krkaši gostujejo v Ribnici. Odbojkarji novomeške Krke so letošnjo tekmovalno sezono končali v četrtfinalu končnice, v katerem so pričakovano izgubili s serijskimi državnimi prvaki ACH Voli, ki so napredovali v polfinale z 2-0 v zmagah. Na zadnji letošnji domači tekmi so krkaši prikazali eno najboljših in najbolj bojevitih predstav v sezoni, saj so se favoriziranim gostom dostojno upirali. ACH Vol je na koncu slavil s 3-1 v nizih. Jaz mislim, da smo pokazali, da znamo igrati, da smo vmes imeli velik padec, ampak tega bi lahko že prej popravili in če bi s takšno igro, kot smo jo prikazali danes, igrali večino sezone, mislim, da bi lahko tudi veliko več tekem zmagali. V bistvu smo letos igrali 5 tekem za CH in v 3 nismo bili prav pravi, v 2 tekmah, se pravi v polfinalu pokala Slovenije in pa današnji tekmi, pa mislim, da je bilo dovolj dobro odbojke tako za igralce kot tudi za publiko. Večino sezone je izgledalo, da bodo Novomeščani končali še precej više na lestvici, vendar se zaradi niza porazov ne bodo borili za vrh. Jaz mislim, da smo z letošnjim začetkom sezone se veliko naučili, da lahko igramo in da smo sposobni igrati boljš, kakor smo igrali in prejšnje sezone. Mislim, da bo to nek motiv za naslednjo sezono in vemo, kjere napake smo naredili, kdaj nismo dovolj dobro trenirali, kdaj smo se spustili, kakšne stvari, te napake bomo mogli v drugem letu popraviti. Vsakodnevne vožnje iz Ljubljane do Novega mesta so postile posledice tudi na domačih odbojkarjih. Vendar so v vodstvu kluba prepričani, da so letošnji sezoni dosegli kakovosten preskok, pa tudi liga je letos precej bolj kakovostna kot leta poprej. To so bile prve novice v zadnjem marčevskem tednu, ki jutri prinaša precejšno pocenitev goriv. Hvala za pozornost in nasvidenje.